Hej, YouTube ekipca. Danes se pa nahajam tukaj pred nakupovalnim centrom Vič, natančneje pred Hudburgerjem Vič. In močno predvidevam, da se noter nahaja Janez. In gremo pogledat, kaj dela in kaj ima za nas. Evo, najprej seveda zapremo se z masko. Janez! Pozdrav, pozdrav! Janez Viški, Janez, Janez Viški, Janez! Janez Viški, Janez, kam odhajaš danes? Evo, na Viču, Hudburgerja. In Janez, oho, na Viču, Hudburgerja! Hudo, povej mi, kaj imaš za me? A si kaj pripravil za me? Oho, kaj praviš, da Jack and Jay in Labri, da si me želi? Točno tako. Če se ti pa želi Jack and Jay in Labri, je pa to vse, vidiš, kar človek rabi in si želi. Oho, daj, joj. Poglejte, Jack and Jay in Labri, ki si te želi, je vse, kar človek rabi in si želi. Toplo vabljeni k naročilu odličnih burgerjev iz Hudburgerja na ehrana.si. Točno tako. Hvala.